Tu pa moram reči, da zato, da ta konkretni človek ni mogel dobiti koncesije za vodo, to pa je moj ministrstvo krivo. To pa priznam, ne. Imam plen, kaj se je zgodilo. Slovenija je leta 2002 sprejela zakon o vodah, ki določa, da je potrebno za skoraj vsako zadevo pridobiti vodno pravico, neka tega sodovoljenja, da je take stvari pa koncesija, ki pa država izdaja, ne znam. Od takrat naprej je prišlo zelo dosti rok, država pa mislim, da nobene roke ni znala rešiti. Tako zapleten sistem je leta 2002 država postavila, da je dejansko zablokirala to področje. In je prišlo nekih 300 vlog, pa jih ni znala rešiti. Ne? In ravno danes, tu je računsko sodišče dolgo vzgojilo, pa nas je podobregalo zdaj, pred par mesece, ravno ko smo dobili minister, smo dobili poročilo, da je sporo pokuto računskega sodišča, mi smo zdaj tak naredili. Danes bo slovo vladno usklajevanje interventni zakon o vodah, ki bo vsem tem, ki se do sedaj, torej teh 300 in nekaj teh vlog, ne, po nekem pospešenem, hitrem postopku omogočili, da se jim izda dovoljenje oziroma koncesijo, potem pa moramo v naslednjem letu sistem bistveno poenostaviti. Točno to drži. Mi smo si predpisali neka dovoljenja, tako da sve niti vodne črpalke ne more graditi brez tega, da nimaš dovoljenje. Za tega nikjer ni. Ne? In zdaj bi moral ta sistem hudo spraviti na neki normalni evropski sistem, ampak tega zdaj v dveh mesecih nismo v času narediti, ampak zdaj prvo moramo rešiti se nazaj, ker so tudi računsko sodišče terja. Torej, mi smo krivi, da bomo vedeli, v kakvi državi živimo in kako stvari je treba storiti, bom to zelo plastično pokazal. Država, recimo, je leta 2002 predpisala sistem, ki ga sama ne zna izvajati. Recimo, leto se odloči, da bo delal termalno, oziroma, da je on imel termalno zdravilišče celo, ne? Pa hoče biti pošten. In ker je taki zakon ben prišel, on zaprosi za izdajo leta 2002, 2004, 2004, on zaprosi, da se mu izda pač koncesija, da bo lahko pošteno plačo državi kaj državnega. Kar bi morali niti Avstrijci ne plačuje, Avstrije, ker tega nimajo. Ne? Torej je to vodno pokračilo. Ne? In on do danes ni dobil, ker država tega ne zna izdati. In ko je računsko sodišče izdalo mnenje, da država pojma nima kaj rada delala, pa je nekje inšpekcija istega ministrstva. Inšpekcija za kmetijstvo in okolje, prebrala računsko sodišče in je to opiskala. In rekla, veš kaj ti, moj dragi prijatelj, ti delaš proti zakonito, vkolikor v treh mesecih ne pridobiš koncesije, moraš prenehati, moraš zapreti termalno zdravilišče. Od tega ne more dobiti, ne? Ker v bistvu država tega ni znala, da vse je to izdati. Ne? In ista država iz istega ministrstva, ampak drugi inšpektorat, da je obiskal, ni ne izdal. Tako stanje sem jaz podedoval namreč. In jasno, da sem potem kmetijski inšpekciji za kmetijstvo in okolje sporočil, sem rekel, veste kaj, obnašajte se razumno. Prav je, da ste izdali odločbe, vendar prilagoditveni rok mora ta gospod imeti takšen, da prvo država svoje naredi. Ne? In zato smo danes postavili v obravnavo ta interventni zakon, ki bo njemu na hitro podelil koncesijo, ko bo državni zbor sprejel in potem bo lahko inšpekcija prišla, ki stala 2-3 mesece, ki bo vprašala, ki čuje, a že imaš koncesijo, bo rekel, poglejte, imam jo. Nažalost je takih, to vam samo kot primer povem, da odvidite v bistvu, da moramo zelo dosti stvari popraviti, takih stvari v Sloveniji je dosti. Recimo en banalni primer, ki je rad povedal, bom pokazal, zakaj je zdaj tako govorim o sivi ekonomiji. Mi smo poslali, ker smo dobili neke hude signale, da nekaj hudo narobe, en vikend naše kombinirane inšpekcijske službe v zelo dosti malih tekarn. Mislim, da je bilo več kot 40, 42, ali nekaj več samo. Ne? Strahoviti šok. Ko da imamo opravka z svetim stočkom. Našli smo v bistvu pekarne, za nič zaposlenimi, za nič elektrike porabe, za nič moke, ki delajo želje. Zdaj pa, ampak hočemo nekaj druga, ampak zelo dosto takih pekarn smo najdej. Ampak kako imamo mi, recimo sistem še vedno malo napačno narejen, če je pekarna poštena in vodi evidenco in v evidenci ali namerno ali nenamerno napačno številko not napiše, ima država možnost to pošteno pekarno kaznovati tudi za 1000 evre. Če pa država najde pekarno, ki dela čisto črno, in bi v sosednji državi takoj zaprli in dokončno zaprli, je pa kazen v tem trenutku te države 104 evre. To je samo en primer in ko govorim v bistvu jaz o sivi ekonomiji, te stvari bi rad izkorenil.
bomo, zdaj vemo, kaj moramo narediti, hitro zdaj tudi nekaj z neko zakonodajo spreminjamo, da bomo lahko lopove zgrabili. Recimo meni strašno, vedite, kaj meni strašno muko povzroča. Mi vemo, da v Sloveniji recimo se poseka po eni podatki 600, po drugi podatki pa 1 000 000 kubikov lesa. In se za silno velikimi kamioni pelje preko meje nekaj program. Ampak ste čuli številko, kakaj je. Ne? To je strašno velika številka. Ne? In sedaj recimo, da je župan, da je Marko, da je recimo carinik ali inšpektor policije ali pa inšpektor kmetijskega ministrstva, on zaustavi ta kamion v tem trenutku. On vpraša, ali si pijan. Če voznik dokaže, da ni pijan, je ok. Dokaže ga, ali imaš prometno dovoljenje. On ga pokaže, je ok. Ali imaš vozniško, ga imaš. Ne? Po trenutni zakonodaji mi ne moremo vprašati, on kot naš inšpektor ne more vprašati, kaj imaš to neka debla odzadaj? Da imaš puni kamion. Slovenski inšpektor trenutno te pravice nima. Lahko on misli, da to stena črno poseka, on vedno znake, nič ni, ne? Ampak v tem trenutku inšpektor te pravice nima. In to se dogaja in nas inšpektori so frustrirane. Jaz sem te to pogovarjal leta 2011 z Lizo Sirko, to je za finsko ministrico, pa potem je cajta zmanjkalo, da bi odbil, kaj je vlada. On je rekla, veš, gledaj, mi smo isti problem meni. In potem smo ugotovili kaj? Ugotovili smo, da mi nikoli ne bomo imeli zadost nadzornikov, da bi lahko to normalno kontrolirali. Nimaš toliko, nima nobena država toliko narede, da je toliko inšpektora imela. Ne? In potem finska pametna kot je rekla, kazni morajo biti nesorazmerne. In je finsko vedela takšno kazen, da če najde veliki kamion, ali če najde kamion, če najde za črnim lesom, ki nima stegljivosti, za pleni les, mislim, da tudi kamion, pa še udari pavšal na letni prihodek tistega podjetja, kakor pač je. Pravi Dejan, v trenutku smo lopovčino zredirali. Tako da v bistvu mi imamo neke dobre prakse do tujine in to sedaj bomo skušali tudi v Sloveniji odpeljati, ker sedaj pa več mi ne moremo tega tolerirati.